bi rad nadaljeval tam, kjer je Matevž nehal. Bil bi rad precej praktičen, to mi je zelo ljubo. Tako da zdaj bomo naredili eno tako noro stvar. Včasih tudi pridigi si to upam, kadar je kakšen velik trenutek in se zdi, da je danes zelo velik. Tako, naredili bomo nekaj zelo, zelo norega, svetega. Tako da boš sosedu, levemu pa desnemu sosedu, tako pogledal v oči, malo ga opazuj in poglej v njem Boga, živega Boga in še reci mu, čudovici, Bog te ima neizmerno rad. Dajmo to narediti. Levemu pa desnemu sosedu. Tako, poglej ga, kdo je zraven tebe. Tako, lahko mu daš poljub. A ste vsi lahko to naredili? Wow, srečneži. Veste, zakaj tamle je Minka, ki je iz Bohinja, dobro pozna, pa njen mož Mirko. Jaz tega nisem zmogel narediti precej dolgo, kar ste zdaj vi naredili, tako da res čestitke. Malo sem vam pomagal, meni tega nobeden ni znal pomagati, ali pa tudi si nisem pustil pomagati. Ker Bohinci smo malo tako, ne, tak trd narod, ne, malo se bojimo pokazati čustva, pa ta čuteti svet, ne, imam zelo rad Bohin. Ampak, lejte, dogajalo se je tako, ne, da sem odraščal v družini, ki je, hvala Bogu, to zdaj lahko rečem, tradicionalna, to zdaj že poznamo, ta izraz zelo dobro predelan, hodi se k maši, zato ker hodijo vsi k maši, moli se, zato ker vsi molimo, še več, če ne boš molil in če ne boš hodil k maši in ne boš prišel v nebesa, ne boš srečen, ti ne bo dobro, boš zbolil. Ja. Tako vzdušje, no. Jaz sam sem bil, pa se sem povedal tam v tem zapisu, mal poseben. Veste zakaj? Zato, ker sem vse hotel razumeti. Zakaj je to treba? Zakaj je to treba? Tak radovedneš sem, ne? Zelo naporen. Zelo naporen. Jaz, če bi bil zdaj tam 6-7 let star, bi šel gledati kaj tle noter v temle monitorju, ne? Hvala Bogu, da sem zdaj zrasel, da ne bom zdaj tle škode naredil. Ampak dobesedno res, vse me je zanimalo, ne? Vse me je zanimalo in moje starše, pazi, kako sta me ustavila, ne? Aha, tle je super. Sta me tako ustavila, da sta rekla tako. Ki je začel grmet, pa kakšen dršite, ne? Pa sta rekla, mami bila sproh mojster, vidiš Joško, Bog se krega, ker ti nisi priden. Ja. Če je bilo še kakšna hujša zadeva, ne, spet. Vidiš, Joško, ker nisi priden, Bog se spet krega, ne. Ej, jaz sem bil vsemogočni Joško. In dobesedno, veste, kaj se je v meni zgodilo? Jaz sem se začel bati Boga. In jaz sem se začel bati ljudi. Ker če bom jaz komu kaj narobe naredil, tebe bo strela udarila. Ja. Če tem jaz zdaj kaj na užalu, ej, tebi se bo nekaj hudega zgodilo. Jaz sem se začel dobesedno res bati. Ja. Bat sem se začel življenja, bat sem se začel ljudi. Lej, to, kar bom zdaj, če kakšnega osebo imenujem, zdaj sem že starša omenil, bi vas lepo prosil, ne jih obsojati. Ja, lepo vas prosim. Ja, niste naredila tako, kakor bi bilo, kakor bi, da bi kaj hudega želela, ampak ste naredila, kakor ste zmogla. Druga stvar je bila, ki se jo zdaj spomnim, pa ki smo danes pri tem, Bog živiš, Bog si. Pri nas je bila molitev stalna zvečer. Tako smo se zbrali v hiš, to je tist največji prostor v kmečkih hišah. Gor je bil tak en velik roženvenc, in mi smo se vsi zbrali, ker ni bilo še televizije, 7 let sem bil šele star, ker je bila prvič televizija, tisto smo gledali, pa smo zamenjali roženvenc s tem. Moram reči, da je bilo meni prijetno. Ampak, ki je ata, prav obred je bil to, ki je ata vzel tisto roženvenc stene,
sva mi dva sestro se že hitro pogledala, to se tudi malo spomnim, no? Ampak skratka, ata je začel dirkati z molitvijo. To je tisto, veš, očeš, ki se bi se prečeval, bodo dvaj mi briga na dvaj, zdaj dvaj, volika mi se na zemlji. Zdaj ne znaš, zdaj dani kruk smo mi odgovarjali. In to smo komaj dihali tam in mi dva sestro, ne, sva bila taka mala, bom rekel, tam šest približno jaz, ona pa dve let mlajša, štiri. In smo se vedno tako smejala, ker je bil to z nama hec, veš, noč nisla razumela, vse je bilo ena dirka. Ati naja miril, ata zmerjal. Skratka, molitev, čao, Miki. In to je bilo tako, na koncu je ata znoril, to je kar nekajkrat, ne, Minka pa Janez ga poznata, našega, mojega starga ata, je, pazi, šel tako narediti, ne, smo sušili koruzo pod pečjo, vzel tam nekaj koruze, vrgo na tla, klečat na koruzo. Ja. Jaz vam povem, jaz še danes težko molim rožni venc. Ne vem, a se opravičujem ali ne, a sem res tak softič, ampak dobesedno, resno, jaz še danes, kdaj je težko, sam ga ne zmorem. Hvala Bogu, da me nosi skupnost, da me nosijo ljudje, ki molimo skupaj, da se to zdravi. Ampak jaz imam vedno, kadar sem same na bolečino. Ne vem, je to toliko v mene šlo, ampak za me je bila to molitev, je bila za me kazen. Ja, groze, lej, pa nič ni želel hudega. In še ena stvar, ki se je zelo dobro spomnim, no, da te videli, kako se v nas naseli marsikej. Jaz sem rad hodil pa k maši, to sem pa rad hodil. Ampak veste zakaj? Zato, ker sem zelo rad pel. In pel sem te ljudske pesmi. Jaz uživam ob ljudskih pesmih. Ej, super so. In gledal sem mame, moja mama, stara mama me je pelala k maši, a ti pa mami nista tako rada hodila. Mama pa zelo. No, in jaz sem gledal te ženičke lepe, veš, s temi rutami pokrite. To je bilo vse tako lepo, veš. Ko so gledale župnika, jaz sem rekel, wow, ti so vse tako, tako svete, veš. No, in se pa, kaj, učiš se vere in obreda tako, da ponašaš, ne? No, in jaz sem tudi zelo rad oponašal, ker nisem tak imel ene take samozavesti preveč. Sem oponašal in gledal, kvak do dela. No, in med mašo, to je bil pa en tak trenutek, zelo velik. Ja, ko pride spremenjenje, pred spremenjenjem, poklekne, ne, pa se nasloni tako na poličko in jaz to gledam te žene, kako to naredijo, se sem večkrat naredil, pa sem spet, ampak sem bil bolj mejhen, tak imam pik zigmarček, malo tako, in jaz pokleknem in padem. Vem samo, da je nekaj zaropotalo, to mi vedno tako malo. In pazi, župnik ustavi mašo, in reče, peljte tega mulca ven, ker moti mašo. Ja. Jaz takrat nisem naredil, ja. Ampak mama, a veste, kolikrat mi to ona povedala? Ja. Jaz se tega ne spomnim dobro, ampak spomnim se samo, da je nekaj bolelo, pa da sem nekaj slišal. Ja, ta mulc je šel ven z cerkve, res. Ker pa je odraščal, ne, to je bilo, to smo zdaj tam pri šestih letih, šest, sedem let. Tak mejhen sem bil, to je, ko slike gledam, se smejim, ne, pa suho, pa skmetal sem. Tako, tak. No, ampak še ena stvar, no, doma sta se ata pa mama, to pa je ta izviren greh, ki je prenešen. Ata je precej pil, moj ati je tudi precej pil in alkoholizem v bistvu je tisto, kar v naši družini je živelo, zdaj hvala Bogu se je ustavilo. In to, kakor je bilo pri nas kreganja, to je, to je bilo res hudo. Tudi ob nedeljah
je kdaj tako zaropotalo. Ampak pazi to, jaz sem tako v sebi imel tako zelo slabo podobo v moji družini, če zdaj pogledam, ne? Ampak rešvala jo je pa ena stvar, ki je pa tako preprosta. Ati, moj ati, je bil mojster v mehnih stvarih. On je znal toliko mehne stvari lepe narediti in veličastne. V nedeljo, pazi nedelja, Gospodov dan, nas je posadil na svoj moped, tisto APN4, rdečo, veste, tako dober, dolg zic. In smo šli z Jereke k jezeru. Ati pa mami sta bila čelade, mi dva smo bila pa vmes, tako zavarovano. In pa smo se pelali takole po zgornji dolini, pa tam v Češenj smo slišali, zdaj gredo pa Janez, pa Minka, pa Joško, pa Darinka, pa smo šli zdaj. Ja, to se tako dobro spomnim, mi pa s tistem mopedom počas prdeli tja proti jezeru na sladoled, pazi to. Tega se tako dobro spomnim. In pa ja, ti še vzel fotoaparat, pa nas je slikal, tako. Teh slik vam jaz ogromno. To je bilo tam tisti čas, malo, ko sem začel hoditi v osnovno šolo. No? In to je tok nekaj lepega. To je rešvalo, ta podoba, ta moped je rešvalo tiste moje trenutke, ki so bili zelo težki. Zdaj bom šel malo v osnovno šolo, v Rug. Ok, je bil. Veste, zakaj sem se molitve učil? Zato, da je bil župnik zadovoljen. Pa da mi je dal tisto oceno. Mene je sram, to sem lansko leto ugotovil, letos pa poglabljam, da v bistvu jaz od varuka se nisem čisto nič naučil, samo zato, da bi bili drugi srečni. Župnik pa ati pa mami. Ja, groza, ne, groza. In tudi ko sem odraščal potem z eno takim odporom, nobenega smisla nisem videl. Mamica sem enkrat prašil, zakaj moramo jeti k maši, jaz sem tudi strašen za spanc. V nedeljah zjutraj bi spal, pa so me rinili tja, vlekli k maši. Ampak sem prašil, zakaj gremo k maši? Joško, zato ker moramo jeti. Pa zakaj moramo jeti? E pa daj tih bod, pa nekaj sprašovati, pa gremo. Ne? To so bili največkrat odgovori, lej. Jaz nisem bil zadovoljen. In pa je še župnik pridgal, tako da, o, ljubi Bog, nisem čist nad zastopil. In vse skupaj je bilo malo tako tralala. Tak spomin imam. Še en spomin vam bom povedal, ki me je malo sram, ampak stoji. Zdaj v moji zgodbi. Birma, niti ne vem, kdaj se je zgodila. Lej, niti ne vem. Tako je šlo, a je šlo hitro, a je šlo bar počas, ne vem, kje stoji. Stoji v mojem življenju. Ampak veste, kaj sem, s čim sem se ukvarjal? Kaj bom dobil za darilo? Ne? Žal je to pri meni zelo palilo. Ne? Ampak, pazi, zvit sem pa bil, ne? Za votra sem si izbral najbolj bogatega strica v moji družini. No in gremo k Birmi, res se ne spomnim čist načlej, se upravičujem, ampak sem pa zato, da se Birma, da se podeljuje zakramente, ker on, Bog živi in Bog živi in Bog zaživi takrat, ko kar on ve. In verjamem, da je ostalo. To zdaj vidim šele. Takrat sem se ukvarjal pa s stvarmi, ki čist niso bile nič pomembne, zato ker sam nisem vedel, kakšna je moja vrednost. Ker karkoli sem se lotil, vse se je pokvarilo. A ti sem mu rekel, ej, ti samo škodo delaš. Ja, groza. Nobene vrednosti nič. In tako sem prišel do Birme. In pazi to, no, pa se spomnim še ene stvari, dveh birmskih, ki pride boter k meni, pa je po Birmi, po maši, pa že čakam, kva bom jaz dobil za Birmo, kva mi bo prinesel. In kva mi je prinesel? Zakaj se smejite? Se nisem še da če rekel.
5 knjig mi je prinesel. A veš tisto iz ognišča, ki so noter slikce. Jaz ga gledam in sem rekel, o, ti tele. Jaz sem pa eno stvar zelo težko, ne? Sem dislektik in zelo slabo berem knjige. In tam mi uturi knjige. Ne? Te knjige sem pa iz veseljem rezal tam v srednji šoli, da sem zrezal kakšne lepe slikce. Ne vem, kje zdaj so. Pazi to. A ti pa mami. Vidite mojo žalost, vidite mojo nesrečo, koliko sem jaz nesrečen. Skozi ste padala na to finto. Ti, kaj ste naredila? Eno kravo ste šla prodat, ne? Pa nekaj ste imela našparano in ste mi kpila. Bel APN 4, moped. Ja. Ne vem, zakaj zdaj ploskate, ampak okay. Ker jaz sem bil strašno vesel tega mopeda, to je res, ne? A veš zakaj? Zato, ker so moji prijatelji imeli mopede. Jaz ga nisem imel, veš, pa hitro še zraven kakšno punco naložil, pa smo prdeli, ne, tja. Pa si bil frajer, ne? To je bilo tam 13-14 let, ne? In poj pa, kaj, če sebe ne spoštuješ, nič ne spoštuješ, nič nimaš rad, to je tako pravilo, ki ga zelo verjamem in zelo vidim, je v nas dano, če ne sprejmeš svojega spoštovanja, lej, boš tiran, boš nevaren sebi in drugim, boš hlastov po objemu, boš hlastov po ljubezni, po potrditvi, po vrednosti, lej, koliko je to grozno in to se je meni zgodil. No, ampak hvala Bogu, ne, tam opet je prepočas šel. To se počasno veliča, sej možakari, fantje, veste, da to more hitro šeti in da potem smo tekmovali, ne. No in se mi, fantje, pogovarjamo tam, pa pravim, veš, to moje prepočas leti. Rekel, veš kaj, pobrus malo bat, pa bo šlo to boljše, ne. Sem rekel, wow, to se pa dobro sliši, ne. Potem se je vprašal, a pa znaš to narediti? Sem rekel, ja, znam. Ki veš, to moraš malo pokazati, ne, malo ponos, ne. No, in jaz res čakam, gledam ti smopet in enkrat sta šla ti pa mami od doma, ja, to je tam spredje frugazar, notri je tist bat, ki dela pline in tako naprej, no. In ki sta ti mami šla od doma, jaz vzamem priliko, moped na dvorišče, začnem razstavljati tisto kapo, top, ven vzamem bat, gledam, kako to se stavlja, zelo sem si zapomnil to, ker je bilo to pa moj prvi mehanični doseg po podvike. Ja. No, ampak kaj, jaz tisto se stavim, gledam, pa nekaj šmirgel papiram, nekaj brusem tiste vročke, ne, ti pride ati, pride ta mami nazaj, jaz tisto razstavljeno, umazan. Ati je začel kričati, mami je začela, pa kva ti delaš, se nič ne znaš. Jaz sem se tresel od ene histerije, sem rekel, spet sem vse posral, po domače povedam, spet sem vse narobe. In jaz sem se tresel in sestavljal tisto zadevo skupaj in seveda nisem sestavil, ne, nekaj delov je ostalo tam zunaj. Potem je tist moped mogel resen mehanik sestaviti skupaj, pa malo je po brusu tisto res, kar sem si želel, ti, ampak jaz sem dobil spet, ej, vse pokvariš, vse uničiš, ja, ti smo opet je pa je vozil, ne, ampak tok grenak okus je bil v meni in pazi to, ne, zdaj pa zgodba z Bogom. Jaz takrat nisem nič več razumel. Zato sem pa šel tudi na tej prelomnici, kaj v življenju naprej, ne. V bistvu sem rešval druge. Nisem več molil. Ena stvar se pa spomnim zelo dobro. Ker so me punce zafrkavale, da sem tak preveč, imam lepo kožo, da nisem nič dec, takrat je veljalo dec, da imaš kakšen mozolj. To je bilo tam 80-ta leta, malo čez. Ne čez, 85. No, jaz tako gledam sebe v špegu, ne, pa res vidim, da imam tako lepo kožo, ne. In kaj sem rekel?
Bog, rad bi imel mozole. Tega se tako dobro spomnim te molitve. Bog, nisem dec, nobena me ne mara. Daj mi mozole. Ampak, zdaj ne vem, a si domišljam ali ne, ampak jaz imam še danes mozole, ne? Pa kvalj sem jih potem dobil, ne? Lej, Bog je vzel zares to mojo prošnjo, je bila zelo iskrena, zelo taka v stiski, ne? Noč ni, noben te ne mara, nobena te ne mara, ne? Ja. Tako da, to sem se spomnil pri novi maši, ki sem imečkem tako naredili, malen tak hec, ne? Sem videl, kako sem bil vse gnih nekaj tako malo naiven, nisem kar pustil, no? Pa še eno stvar v zvezku za matematiko, to so mi tudi pokazali na PowerPointu, je pisalo od spodaj, Bog, pomagaj mi, da bom pisal matematiko 3. To je arhivu. To nisem vedel, kdaj sem napisal, ampak je bilo... In sem rekel, wow, za novo mašo sem šele to rekel. Wow, Bog, lej se, jaz sem imel skozi tabo en tak, daj dam odnos, ne? En tak... moj avtomat si bil. Zato, da sem jaz živel, da sem bil bolj srečen. No, potem se je začela srednja šola, mogoče še to za zanimivost, ne? Ker se tako razmaham, pa tako nič ne veš, kaj bi, meni je bilo zelo težko v šolo jeti, eno srednjo šolo, tako stati, pa mami kar rekla, pej ti delat, moj imel saj denar. Sem rekel, ne, jaz bi šel, kaj. Sem pa zelo rad pel, želel sem si postati operni pevc, to je bilo za me, wow, ide, to sem jaz užival, ko se je pelo, ne? In pa rad bi delal nekaj z naravo, no? Nekaj oblikoval naravo. To so bile moje želje. Ampak to mamici patijo ni bilo všeč, ne ena, ne druga, ker je bilo malo predrago, glasbena, una pa malo predaleč za jet. No in pa sem pa, kaj sem se odločil, kaj ne, no in sem zbil eno gajbico, jo pogledal, sem rekel, wow, tišlar bom. Čist res. Ampak pazi to, zakaj tišlar, ne, ki je bilo pa malo noter. Oče, moj oče je bil kovač. Želel je, da je moj ati kovač. Ati si želel, da bi bil tišlar, on sam. Ampak je postal kovač. Prestal je pa v lesni fabriki. No, pa sem jaz rekel, sej, jaz sem pa tišljal po naravi, ne, se si ati želel, pa ni živel, bom pa jaz izživel to tišljarijo, ne. Tako sem se odločil. No, in sem šel na, tam, kjer sem zdaj v Škofjo Loko, sem hodil, lej, 3 leta, ta prvo na tisto šolo, 3-letno, 3 leta sem hodil tam, kjer zdaj živim. Vedno sem se pa malo spraševal, kdo tle notri živi, kje so. No, in tam se je pa začela ena taka stvar, ki sem pa, nisem najbolj ponosen, spet ne, ampak lej stoji, je šola. Začel sem se tako družiti z enimi takmi fanti, ki so bili meni zelo fajn. Imeli so tak malo bolj oprijete hlače, pa jakne, pa okol njih so bile sama lepa dekleta. Ja, sem rekel, kako vam rata? No in pa sem šel tako malo to družbico, malo sem si tudi lase, veš, te želeji, to je skos, ne, to smo si metali gor tega. A veš, da si izgledal bolj pomemben, bolj fajn, ne? Ampak v to družbo, ne, si pa mogel prideti, oziroma so te sprejeli, tako jaz nisem sicer vedel čisto, ampak sem pa videl, da če bom prišel v to družbo, moram tudi grdo govoriti. In še ena stvar, moram kaditi. Jaz sem bil pa priden fantek. Res, nisem grdo govoril, nisem tako mazano govoril, in pa nisem kadil. In kaj? Gremo v šolo. Gremo v to šolo grdega govorenja, kletvice. Sem jih strašno poslušal, ampak sem jih težko izrekel, tega res nisem bil navajen. Tam gor v Bohinju smo predvsem tako res taki zavarvano je, no, vsaj takrat bilo. No in poj se jaz učim teh grdih besed. Kje mislite, da sem se jih učil? Kje ta šola poteka? A, doma kje? Ne, doma nimamo šanka. WC-ju, bravo. WC-ju je kopalnica, v kopalnici imamo pa špegu.
In jaz sem se učil te besede govoriti, veš, kako zgleda pa, da se slišim, veš. Tako je bila moja šola, evo. Čist enako kajenje. Čist enaka šola. Ja. Pa je pa ati rekel, ti, kaj pa v kopalnici tako smrdi, kdo pa je kadil? Ja, ne vem, mami si ti. Veš, to pa je začneš, ne, kar prelagati, ne. Skratka, to so bile moje šole, ki nisem na njih ponosen, ampak so šle zelo na mene in sem jih tudi zelo po osebo, tako da v bistvu, da sem prišel v to družbo, da sem tam nekako ugajal, sem se začel tudi s tem ukvarjati, ja. Nisem ponosen in to je tudi upasalo mi stvari, potem sem začel nočno živeti, jaz strašno uživam v glasbi, strašno uživam v plesu, strašno uživam v dekletih, ki se tam zvija, strašno sem užival tudi v alkoholu, ja. To so bile stvari, ki so bile moje zelo lepe. In enkrat, no, se spomnim, sem malo preskočil, en moj prijatelj je rekel, Joško, ej, koliko se imamo fajn, babe imamo, pijan smo, muska je dobra, a ni to super življenje? V tistem nisem znal povedati nič. Nisem mu dal odgovora, ker nisem ga mogel, ne vem zakaj. In pa se je zgodila ena stvar, no, to res super režija Boga, ne? Jaz zgubim v tistem diskaču v našem Amorju denarnico, ne? In jo grem drug dan iskat, opoldne, ko vse čistijo, ne? In jaz grem v ta diskač, ki je bil pravi svinjak, ej, brez tistih luči, kakšna svinjarija je to bila. Smrdel je. Poden je bil preluknan. Takrat smo še noter kadili. Ja. Ej, noter so delali ljudje, ki so bili vsi spodočnjaki. Sem rekel, pa kje sem jaz bil? Tako en tak zavedanje sem počas dobival. Ne vem zakaj. Skratka, potem sem se malo zamislil, sem rekel, pa kakšno svinjarijo jaz hodim. Ja, tukaj mi prav pride tisto, da sem zelo radoveden, zelo znam, oziroma želim, kaj je zadej, zakaj sem tam, kako živim. Ja. No in potem je ena stvar, ki mi pa začela mečken ropotat, so pa sanje, ker sem Joško, Jožefi sanjajo, v svetem pismu, ne. Ja, in jaz sem ene sanje, ene od mnogih, no, in te sem si tako zapomnil. Umrl sem, mrtv sem, ampak ljudje, ki me hodijo kropit tako. O, fajn, da je šel, se ni nad z njega. O, presne ta pjandura si bil tak. A veš, ej, jaz sem se zbudil čist mokr, sem rekel, kaj, a veš, dobesedno, ej, en tak šok, ena taka šok varianta, da nisem več v tist diskač šel, začel sem tudi manj pit. Potem pa še ena stvar, no, v tistem času sem pa bil pozvan v vojsko, prej sem šel pa že delati, srednjo šolo končal, končaš srednjo šolo, normalno, ne. Greš, sem šel delati in v tistem času sem bil pozvan v vojsko, takrat so bile še tisti časi, TO, teritorialne obrambe. No in grem v vojsko, tam nas je bilo 10 descev, fantov, jaz sem bil tak scrklan, ta prvo nisem posle postilo, pa je omara je bila vsa naložena, ker to je večkrat moja mami delala. Ja, mami, ne hvala. Ja, no in tam smo začeli noter živeti. In noter je bil en fant, musliman, ki je meni šel tako na živce, res mi šel na živce, ampak zaradi tega, kar je, a veš, pazi, kaj bi šlo na živce, sem pokazal, ne, pa ne ga obsojati, lepo prosim. Predstavljaj si, da tole okno, tle pride on noter, tle pa mi imamo tiste pograde, no in on pride noter v sobo, ali pa še boljš, da ste vi okno, to je še najboljše. No in pride noter takole v sobo, direkt, ne, pa se pogleda tako zvečer v okno, va. Fuj, meni je bilo to tako težko gledati, pa to je bil kar en tako obred, ne.
Ene dvakrat, trikrat se je tudi drzno, da me je porit udaril, sem rekel še enkrat, jaz sem skmetal, jaz ti bom razbil. A veš to, res bi bilo težko, lej, težko. No in ta naš dragi cimer, ne, zboli, res je zbolil in je šel v bolnico tam vojaško in ga ni bilo en teden, malo bi bilo dolg čas, mi smo bili pa dolgočasni. Jaz to. No in potem sem šel k njemu v bolnico in veš, kaj je rekel? Joško, sem vedel, da me boš prišel ti obiskati ta prvi. Kako ti ni jasen, tebe namaram, mi greš na živce. Ampak potem, veš, sva se pogovarjala dolgo, zelo dolgo. In potem sem razumel, kako ta človek je razvrednoten. Kako sva se mi dva podobna. Kako v bistvu sva mi dva oba dva iščeva eno pozornost. Kaj vse mi povedal? Jaz sem jokal ob tistem, kar mi je on povedal. Res mi je bilo težko. In potem, ko je šel nazaj, lej, je bil med nama velik mir. Neverjetno. Kako me je pomagal postaviti špegu. Kdo sem jaz in kdo je on. In druga stvar, najem prijatelj, še eden, tri, tretji je bil tudi, poj, je šel enkrat takole na balkon in se kar malo izoliral. Je seveda vse, moram poskrbeti, tako naprej. Kje so? No in grem k njemu in ga takole potrepljam, on joka. Pravim, kaj je? Je rekel, daj pust me samega. Sem rekel, a ti kaj lahko pomagam? Mi je pa vprašal, Joško, ti veruješ v Boga? Sem rekel, mislim, da. K maši sem hodil, k veruku sem hodil, mislim, da. Je rekel, srečneš, da te ima lahko nekdo neizmerno rad. Te besede mi tako odmevajo, lej so se zgodile tako. Jaz sem kar mečkem pozabil spet na to. Potem sem pa še tretja stvar, ki mi je bila precej težka v vojski, to je bila pa res najtežja. Meni so mislili, kaj jaz študiram. Oziroma so mislili, kaj jaz sem tako pameten, kaj imam jaz za eno reč. Ne? Nisem mi pa hotel povedati, da sem jaz v bistvu proizvodnjen delavc. Tako, kakor je res. Ne? Ampak jaz sem vedno nekaj pa igral, veš, jaz sem boljši. Ja, vi kar mislite. In pa sem je začel enkrat tako, Joško, daj nam povej, kaj ti študiraš. Sem rekel, ja, študiram, ampak gre precej težko. Jaz se težko učim. Se nisem zlagal preveč, ampak tako. Potem drugič, veš, ljubezen gre do konca. Povej nam, kva ti študiraš. Sem rekel, ja, nič, tam v Ljubljan sem, pa ne vem, kako bo, pa tako naprej. Kar nekaj sem se zmišljeval, ne? Tretjič, ljubezen gre res do konca. Tretjič, tako ene štirje pride, Joško, dej nam povej ti, kva ti študiraš. Začnem kričati, pa jokati. Jaz nič ne študiram, jaz sem preprost delavc, kam prišel z vojske, bom šel nazaj v fabriko, bom nazaj dobil predpasnik, pa v štofelce bom dobil glavo, pa bom spet šel tja za stroje. Ej, sem se zdrl, šlo z mene vse, sem se slišal in on reče, pa zakaj ti nič o sebi ne govoriš? Zakaj nam ti tega nikoli ne poveš? Vse nas sprašuješ, kje smo, kaj počnemo, tebe nikoli ne slišimo. Takrat so začele pa teči solze. Ja. Ljubezen lej opere. Ta prvo sem se mogel uprati tako kot človek, biti tako resničen, kar sem. Sprejeti to, kar sem. Star sem bil 21 let šele tlele. Ja. No in tle se začela pa zadeva zares, potem sem šel res na šiht. Nazaj. Tam mi ponudijo, ker so videli, da sem priden, pa da sem se malo spremenil. Sem šel pa je delati ob delu 3 plus 2, da bi srednjo šolo zaključil in da bi bil majster. Obenem sem začel na žurke hoditi tako bolj redko. Čeprav sem plesal zelo še rad. Ja, res. Meni to je ena taka čudovita govorica. No, ampak pit sem pa nehal. In pa so mi moji prijatelji zafrkavali, zakaj pijem sok namesto pira.
sem rekel, daj pust me, saj jaz tebi tudi nič sile ne delam, ne? Pust mi to, kar sem. No, ampak potem smo se mogli ločiti od teh prijateljev in sem dobil druge prijatelje. Dobil sem prijatelje iz cerkvenega pevskega zbora, ki so peli na koru. Ampak eno stvar bom povedal, ne? Zdaj smo že veliki vsi, so bili zelo dolgočasni. Res so bili zelo dolgočasni. Joj, kako je to bilo, veš, jaz se sploh nisem znal obnašati, tako da sem še vse glih malo pobegnil v diskače, ker sem poznal ta čas, ne, ta svet, tako sam že s svojim avtom. No in pazi to, lej, kako Bog vzgaja. Ampak ta pevski zbor je imel pa eno nalogo, da poje v nedeljah pri maši. Ok, spremem. In jaz sem prišel večkrat z diskača, še tam ob 3-4, s tistim džeki, veš, temi smrdelje kastrela. Se nisem niti preoblekel počasih, ampak veš, to sem imel pa okrog sebe kar takole prazno. Ampak sem bil zelo vesel, ker tisti pevci so take klepetule, ne, in niso neč, jaz sem imel pa lepo svoj mir. A vidiš, to se vse prav pride. Ampak veste, kaj se je zgodilo? To se je pa res super, da sem jaz pri maši začel poslušati. In mi je bilo lepo in jaz sem bil tam miren. Res. Miren. Tako mi je bilo lepo. No in potem se je pa zgodila ena stvar, ki je pa precej težka v moji družini. Zgodilo se je, precej je bilo alkohola, med očetom pa mamo, prišlo je do pretepa. Bom sebe izpostavil, pretepil sem očeta in mamo. Nisem mogel drugače. Jaz sem želel čudovita starša, da bo ta mal pazila, da bo ta mal bolj dostojanstvena. Ne? In sem jih pretepil. Potem sem si pa še sam hotel soditi z enim nožem. Ampak hvala Bogu, da sem tok softič, pa tok prpa, da tega nisem naredil, ampak sem spustil tisti nož in sem tekel gor, v sobo, se, gor imam v sobi, še zdaj je ena slika srca Jezusovega, takrat sem pred njo pokleknil in jokal, in jokal, in jokal, in bil, in bil, in tiho bil, in bil. In bi še bil, nekaj se je zgodilo, kar bi kar bil. In že danes pogrešam ta trenutek, da bi bil. Tako močno je bilo. Za ne velike stiske jaz tam bil. In potem se mi začel dogajati, da v bistvu sem hodil tako po kraju, po moji bohinjski zgornji dolini. Na pokopališče sem hodil, no, zdaj bom malo izdal moje poti, ob polnoči, ob enih po noč, ja, in sem bil tam. In sem objemal Kristusa, ki je čudovit. Jokal na pragu cerkve, kaj delam. Šel na grob mojih staršev, starih staršev. Jih prosil, Bog, kje smo, zakaj smo mi, kdo smo mi. No, tako očiščevanje se je začelo dogajati. Nehal sem za čas malo pet in sem tudi v cerkvi, veliko mi je že pomenilo, no, to je 22 let, 23 let, sem se umaknil zadej. Čist zadej sem bil, ker mi je bilo tako sram. Kaj jaz delam? Kdo sem jaz? Lej, kako je to razvrednotenje, kako je prišlo močno ven, ne? Potem se je pa zgodila ena stvar, da še sam ne vem kako, ampak zaključil sem tisto delo, tudi šolo, pri svojih 23 letih, srednjo šolo končal do konca, in sem šel na faks. Še prej sem se začel tudi malo učiti pet, prej njih opanih pevcih, to je še ena zgodba, ki jo pa zdaj ne bom odpiral, ampak na faks sem pa šel na agronomijo. Želel sem si to nekaj z stvarmi, a veste, kaj se je zgodil? Vse so mi veliko pomagali. En prodekan mi je kar pomagal, je klical tam na agronomijo, poslušajte, tle imamo enega fanta, mal je zbegan, rad bi šel študirati agronomijo, dejte ga vzeti, ne. Lej, malo korupcije je bilo, ne. Ampak sem tako hvaležen, jaz vam ne povem, ne morem povedati, kako sem hvaležen, da sem tam gor bil.
In potem sem študiral agronomijo, super, tako lep poklic. No in potem se pa zgodi ena stvar, da sem se vozil z Ljubljane do Bohinja, z mojim jugotom, in tam na Bledu sem bil že tako zaspan, cel dan sem bil, tako da sem že skoraj nesreče delal, ne. In pa sem iskal tam 20. oktobra, ki je bom jaz vseh lih v Ljubljani živel. No in sem prišel tako malo po eni sreči, tukaj je še ena zgodba, ki tudi ne bom čist do konca povedal, ampak prišel sem do Frančiškovega študentskega doma, tam so frančiškani, no in tam me je pater Vit, ne, ki ga mnogi verjetno poznate, on me je vzljubil. Tako skoraj za sina me je vzel. On in pa me je klical, veš, domov in pa me je zrihtal tudi sobo. Še ena korupcija. In sicer tako, da sem vršel v eno sobco, še zdaj je tam, dva sta samo in eden od teh dveh ni študiral in so ga kar ven zabrisali. Da so naredili prostor, sem jaz prišel notri. In ko pridem notri, ne, pridem z gajbicami, še danes spomnim to, z gajbicami, veš, pošter, pa kouter, pa nekaj knjig, pa srečam tam študentke s svetim pismom, se rekel, o Marija, kam sem jaz prišel, zdaj je klošter to, ali kaj, ne, pa srečne, veš, srečne. Vse so vedle nekaj, da prihaja en kmetič. No, in pa je pridem tja, pridem v svojo sobo, tam v najno sobo z Andrejem, čudovit medicinc, ti in on mi kmal pa je reče, veš, Joško, da sem molil za cimra, da bi prišel en cimer tak fajn, pošten. A sem rekel, kako pa ti misliš? tako zdaj se malo že hecam, ampak dobesedno res, ne. In pa zvečer pazi to, ne, zdaj se pa začne zadeva. To, ker se podaš, lej, sam malo Bogu odpreš, ej, on te čap. Lej, in pojek je bil večer, veš, to je taka mala sobica bila, posle so bile nataknene, tako nataknene. No, in Andrej, tako en drugi, tretji večer, ne, pravi, Joško, daj mi roko. Sem rekel, ja, kaj pa, zakaj pa? Ja, daj mi roko. Sem rekel, kaj bo zdaj to za eno reč. No, in in ko sem vodal to roko, ne, malo strahom, ne, vidite, kako je meni strah, vedno vse moram preverjati, zakaj pa, ne, vodam roko in on pravi, daj vas skupaj zmolit. Eno desetko. Poglej zdravilo, kako mi je podarjeno bilo. Ti, jaz sem, mene je sezul. Ja, in pa se začel tam ta zgodba, tam noter v tem študentskem domu sem se zaljubil, ja, končno, v nekaj, kar je bilo nekaj, sem mislil, bolj stalnega, želel sem si bolj stalno, prej sem se samo igral, pa menaš, sej veš, če sebe naceniš tudi drugega, ne samo vzameš in vržeš preč, to je se pač, lej, to je naravno, oziroma naravno, to tako je, žal. In moja draga deklina me je učila, veste kaj, molit. Sem rekel, sti nora. Govorila mi je o Bogu. Wow, kako ima ona rada Boga? Sem rekel, kje si ti bila prej? Molitev vam bom povedal, no? Veš, rekla, da je vas molit, oče naš. In jaz zmolim s tisto dirko. Oče naš, ki si me zdi spričeno, da me ustavi. Rekla, ne, Joško, daj počas, daj, glej, kva moliš, daj. Super si nam pomagal, glasbenik. Kdo si ti? Jan. Super, daj. Misel, kaj ti govoriš, ne? Ja. In ona me počas ustavi in pa jaz zmolim oče naš, grem naprej, zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj. Ne, se nisem rekla zdrava Marija, jaz sem rekla samo oče naš, lej, tako sva imela. Učila me je dobesedno abecede, ne? Ja. Jaz sem imel vse to nataknjeno, vse ena brzina, vse en tap. Ja. Eno drdranje, nič odnosa in počas me je mehčala. Potem smo imeli tudi kapelo, tam sem šel tudi gor k češčenju. Sreča, veste, da na začetku nisem nič zdržal, sem mogel ven, to, ki je ropotalo meni. To, ki je bilo vsega, vseh besed, vseh ritmov, da sem mogel zbežati. Počas. To, ki me je bila res rada. Rekla, počas, Joško, ne pretiravej.
Andrej je rekel, počas, počas. A ne, kako odleže. Ja, ker te ima nekdo res rad, ima mero. Ma to ljubezen, ima to čudovito mero. In jaz, veste, kaj se je zgodil, ne? Da sem zamenil moj faks, na tretje mesto sem ga dal. Ta prva je bila kapela, potem je bila moja draga, tretje je bila pa še malo faksa. Tako sem pač naredil, žal mi je. Ampak faks je bil, hvala Bogu, težek, tako sem mogel tudi kmalo face delati. Ne? No, pa še ena stvar, bi rad še omenil. V cerku me je tudi počas pripeljala ona, tako zelo zares. Imela je tako kakšen uvod, se spomnim ga, pozdrava miru. Ona pove, pozdrav miru, jaz sem užival. Kako je ona to povedala preprosto? Noben fajmoštor ne zna tako, veš? Kako se v bistvu pozdrav miru res nam pomaga, da se bomo zdaj odprli drugmu, ker bo Bog prišel med nas. Živi Bog. In jaz tako njo gledam, ki je že končala in si podajo roke, ne, in mene tako cufajo, jaz njo gledam. Čist sem jo zamaknil, sem rekel, je to možno. In pa mi dajo še meni malo roke in jaz se spomnim, da sem šel k tistemu obhajilu tako noro lepo. In pa se je še ena stvar zgodila. Vsi so mi rekli, Joško, pejdi k spovedi. Sem rekel, kam? ja, meni to pa res težko. Še danes se trese nebo in zemlja, ko grem k spovedi, ja, čeprav imam zelo, tako na 14 dni ali pa še prej, ampak lej, to je za me nekaj tako bilo groznega, ker jaz sem poznal spoved tako. Greš k spovedi, imaš 5 grehov in pa, ker se veš, da si župnik zapomnil, in začneš od zadaj naprej naštevati in ker si župnik spet zapomnil, začneš od srede, da ne bo vedel, da imaš iste. Ne? Tako sem se spovedoval. Ja. In pride en milosten trenutek, verjamem, da so v študentu zelo molili, zelo verjamem, in jaz se pelem proti Bohinju in se ostavim na brezjah, čudovitih brezjah. No, to je še ena stvar, bom samo še malo skočil, ker smo bili mehni, smo pa hodili z atijem pa z mami tudi na brezje. Smo vedno prosili nekoga, da nas je pelo z avtom, ne z mopedem. No in pa je ati pa mami, lej, kakšna veličina, sta šla tam okoli kortarja, se poznate, ne, po kolenih. Meni je bilo to tako lepo, ki je ati poklekno, ki je mami pokleknila, to se še danes spomnim. In pa so še mi dva z Darinko tam cepala, sestro mojo. Ne? Ampak jaz, da bi bolj povedal, koliko zares jemljem, sem vedno naredil en ali pa dva kroga več, kakor vsi ostali, veš, da sem tam krožil. Pa sem pokazal, lej me, jaz tudi, ne, jaz tudi. To se spomnim. No, ampak ta trenutek, sem bil pa star že 25 let, je bil pa veliko težji, se spomnim, da sem se v stresu z mislijo, Bog, ti mene ne boš poslušal. Ti mene moreš poslušati. Jaz sem tok svinjarije naredil. Tok obupen sem. Jaz ne morem k tebi. Spomnim se samo malo, da sem šel k Mariji, in se spomnim, da so bila vrata od spovednice odprta in da je bila luč. In spomnim se samo, da sem jokal in ne vem, kaj povedal. Ne vem, ne spomnim se. Spomnim se, da sem prišel ven tako lahak, da bi kar poletel, da bi kar letel. To se tudi spomnim. In da od takrat naprej se je nekaj zgodil, ker niti ne vem, kaj. Ampak od takrat naprej lej, se dogaja ta živa zgodba. Bog, tvoj sem. Tako zelo me imaš rad, tako zelo veliko ti pomenem, da sem do konca tvoj. Tukaj sem se tudi sprostil. Ljudi, ki sem se jih neizmerno bal, sem vzel vsacega, da bi vsakom rad povedal, ej, Bog te ima rad, čudovici. Jaz sem tako bil pa enorc. In potem se je začela počas tale zgodba, verjavem, dogaja se čist celo, od lepote do grešnosti se dogaja to, da Bog lej takole živi, pleševa,
mi to z Bogom tudi daj tako zaplešava. Sva na ti, rečemo Bog čudovici, Bog hvala ti, Bog tukaj sem, tvoj sem, moj Bog in moje vse.